Možnost izbire gradbenega materiala ima pomembno vlogo pri določanju trajnosti strukture. Okolju prijazni elementi so tisti, ki so proizvedeni in uporabljeni na način, da je njihov vpliv na okolje čim manjši. Izbira okolju prijaznejših snovi je pomemben vidik ekološko ozaveščene gradnje. Izdelane so lahko iz obnovljivih virov, recikliranih materialov ali odpadnih izdelkov. Uporaba materialov, ki so na voljo na lokalni ravni, je še en način za spodbujanje okoljske trajnosti. S tem ne prihranite le denarja, temveč tudi zmanjšate količino potrebne energije in proizvedenega onesnaženja. Okolju prijazni materiali, pogosto imenovani zeleni gradbeni materiali, so tisti, ki se uporabljajo v gradbeništvu in so bili v fazi proizvodnje, vgradnje in vzdrževanja ter obratovanju podvrženi postopkom z minimalnim vplivom na okolje. Ti materiali morajo imeti določene lastnosti, kot so trajnost, možnost ponovne uporabe ali recikliranja. Poleg tega morajo v svojo sestavo vključevati reciklirane komponente in izvirati iz lokalnih virov, kar pomeni, da gre za materiale regionalnega izvora. Pomen trajnostnih gradbenih materialov je nesporen, zlasti zaradi naraščajočih globalnih temperatur in vse večjega vpliva na grajeno okolje zaradi podnebnih sprememb. Za reševanje teh izzivov je postalo sprejemanje trajnostnih gradbenih praks bistvenega pomena. Trajnostni gradbeni materiali imajo ključno vlogo pri zmanjševanju vpliva gradbenih projektov na okolje. Vplivajo na vse, od virov, uporabljenih pri njihovi proizvodnji, do energije, ki se potrebuje za prevoz in vgradnjo. Izbira trajnostnih materialov je proaktiven način za zmanjšanje teh vplivov na okolje in ustvarjanje okolju prijaznih struktur. Tradicionalni materiali, ki se uporabljajo v gradbeništvu, kot sta beton in jeklo, imajo velik vpliv na okolje. Razvija in uporablja se več novih trajnostnih gradbenih materialov. Ti materiali vključujejo materiale na osnovi biomase, ki so izdelani iz obnovljivih virov, kot so les, slama in kmetijski odpadki. Reciklirani materiali, ki so izdelani iz odpadnih proizvodov, kot so plastenke in pnevmatike. Naravni materiali, ki se pridobivajo iz zemljine, kot so kamen, glina in pesek. Napredni materiali, ki imajo edinstvene lastnosti, zaradi katerih so primerni za uporabo v stavbah, kot so samočistilni materiali in materiali, ki absorbirajo energijo. Med najbolj novimi trajnostnimi gradbenimi materiali so bambus, recikliran les, zbita zemlja, butana ilovit, pluta, slamnate bale, konoplji in beton. Ti novi trajnostni gradbeni materiali ponujajo številne potencialne prednosti, med drugim. Manjši vpliv na okolje. Ti materiali lahko pomagajo zmanjšati vpliv stavb na okolje, saj porabijo manj energije in virov. Izboljšana zmogljivost. Ti materiali lahko izboljšajo učinkovitost stavb z vidika energetske učinkovitosti, trajnosti in udobja. Večja inovativnost, razvoj novih trajnostnih gradbenih materialov lahko prispeva k inovacijam v gradbeništvu. Obstaja veliko vrst trajnostnih gradbenih materialov, ki jih pogosto imenujemo zeleni gradbeni izdelki. Les, kamen, kovina in papir so materiali, ki jih je mogoče reciklirati in ponovno uporabiti kot gradbene proizvode. Bambus, pluta, slama in celo kokos so primeri gradbenih izdelkov, ki jih je mogoče hitro obnoviti. Hierarhija ravnanja z odpadki je naslednja, hierarhija odstranjevanja je naslednja, zmanjšaj, ponovno uporabi, recikliraj, odstrani. KTRC model, flow model. Hierarhija ravnanja z odpadki nam pravi, da je najboljši način ravnanja z odpadki ta, da preprečimo, da bi se odpadki sploh pojavili. Če pa so odpadki že nastali, morajo vedeti, da je njihovo odmetavanje ali odlaganje na deponije najslabša izbira za okolje. Cilj hierarhije ravnanja z odpadki je doseči optimalne okoljske rezultate, na nacionalni in mednarodni ravni pa je sprejeta kot vodilo za določanje prednostnih praks ravnanja z odpadki. Hierarhijo ravnanja z odpadki je vzpostavila Agencija za varstvo okolja, EPA,
kot vodilo za prednostno razvrščanje praks ravnanja z odpadki glede na najmanjši vpliv na okolje. Gradbeni odpadki so odpadki, ki nastanejo pri gradnji, prenovi in rušenju stavb in infrastrukture. So velik okoljski problem, saj prispevajo k onesnaževanju, emisijam toplogrednih plinov in izčrpavanju naravnih virov. Ti odpadki vključujejo materiale, kot so beton, les, kovina, plastika in steklo. Dejavnosti na gradbiščih lahko povzročijo izpust onesnažene vode, ki škodljivo vpliva na lokalne vodotoke ali morje, ali morebitne vplive na zdravje, pobeg smeti z gradbišča ali izkopavanje ali uvoz neprimernih zasipnih materialov. Ravnanje z odpadki pri gradbenih dejavnostih se spodbuja z namenom varovanja okolja v skladu s spoznanjem, da odpadki pri gradbenih delih znatno prispevajo k onesnaževanju okolja. V raziskovalnem delu in obstoječih praksah so bili razviti različni pristopi za ravnanje z gradbenimi odpadki in odpadki iz rušenja. Na splošno jih lahko razdelimo na tri področja, in sicer razvrstitev odpadkov, strategije ravnanja z odpadki, tehnologije odstranjevanja odpadkov.